V rubriko Glas ljudstva nam je pisala Danica iz Ljubljane, ki jo zanima, ali je politično udejstvovanje Roberta Goloba v resnici samo zarota slovenskih frizerjev proti trenutnemu predsedniku vlade. Ker se v našem uredništvu spoznamo na frizure toliko kot filmski lik iz Stevena Segala na mirno reševanje sporov, smo za nasvet vprašali človeka, ki se spozna na vse. Če se pa slučajno ne, pove pa to tako hiter in stolk podredi, da se vseeno zdi, da se. Danici odgovarja lastnik najdaljšega čopa in najmlajši Marcel na slovenski televiziji. Spoštovani gospod predsednik, gospod Račkofa, spoštovani gospod Danica, super vprašanje, ampak dovolj mi, da jaz postavim vprašanje to vprašanje. Zakaj pravzaprav mi zdaj tle razpravljamo o človeku, čigar frizura je neobstoječa? Konstrukt, ne zasopiš, Danica. Mislim, jaz mislim, da je tle glavno vprašanje, kaj je sploh pravo vprašanje? Ne, če pa jo nastavim, če mene vprašaš, kar tudi si de facto naredila, bi jaz rekel, da se mi kle pogovarjamo o dveh ravneh, ne, frizurni in pa tisti podfrizurni, ne, če hočeš. Ne. Če je frizura kapa, ki nam je dala mati narava, je tist, kar se nahaja pod to zunanjo ravnjo, tist, kar tvori človeka. Ne. Če sem zdaj mal brutalen in pa direkten in so mal posežen po Rimi, ne, obleka ne naredi človeka, frizura tudi ne človeka spraženaš, kaj usta odpre. In tle še le pravzaprav v bistvu se naredi ta razlika, če hočeš. Ne. Med kosmatim globom in pa glatkim premejem. Noben od njih zares ni to, kar kaže na zuni. Ne. In tle spet v igro pride besede, k bojo hočemo, nočemo odločili v tem političnem odštevanju do bitkega aprila. Ne. Ko začnejo politika govoriti, se dejansko začne film. Ne. Zdaj, eni so Titanik, ne. Sam tole je globi, globi, globi. Ne. Drugi so ki hitri pa drzni. Ne. Vsak let isto, ampak folk jih nekako trpi. Ne. Zdaj, eni so pa kot slovenski film. Ne. Pričakuješ najhuj in si pol hvalezen, če se to ne zgodi. In jaz bi rekel, Danica, da je tle tudi poanta mojega odgovora. Ne. Konc filma vidiš dolg potem, ko si plačil karto in mi smo karto dejansko že plačalne. Oziroma, če povem to tako, da še Peter Mlakar ne bo zastopil, ne, nekaj je dober za nekaj ali pa ni dober za nič. Štekaš? Jaz recimo sem skozi nagljen takole naprej na stolu, ker sigurno ni dober za hrbtenico, ampak le Danica, jo pa vsaj imam, ne. In klem tudi zaključil. Hvala pa za vaš pozor, zvijemo se sobe na srednji teden v istem času in sem kanalu. Živo!